Lepo zdrav, moje ime je Jasmina Črnilogar, sem direktorica podjetja Anis Biro, davčna svetovalka in računovodja. Danes sem bila na seminarju zelo navdušena nad vsemi informacijami, ki so jih podali, zelo so uporabne in mislim, da se kar moram lotiti svojega akaunta. Tako izobraževanje bi priporočila vsem, da se naučijo, tudi če ne mislijo s tem poslovati, da dobijo neke splošne informacije in da vejo, kaj vse obstaja.